sreda. Dobro večer, danes bomo v športni oddaji v sredo ob 21. uri govorili o slovenski košarki. Povod za to je zaključni turnir druge jadranske lige v Domžalah, na katerem sta v četrtfinalu oba slovenska kluba, tako novomeška Krka kot domžalski Helios, potrdila vlogo prvega in drugega nosilca in sta se zanesljivo uvrstila v petkov polfinale. Zmaga na tem turnirju odpira vrata v jadransko ligo, tudi drugo mesto še lahko prinese vstopnico za igranje v regionalni eliti. Torej lepa priložnost, da Slovenija okrepi svojo zasedbo v jadranski ligi, v kateri je v letošnji sezoni žal igrala zgolj Olimpija. Lani je izpadla Krka in priložnost, da se letos vsaj en klub vnovič pridruži Olimpiji v jadranski ligi. Torej danes bomo govorili o tem, kaj pravzaprav pomeni Jadranska liga za razvoj klubov, zato da lahko toliko opevana vzgoja mladih košarkarjev prinese rezultate tudi v domačih klubih, da ne bi slovenski fantje bežali toliko v tujino. Kako je pravzaprav potrebno zgraditi slovensko klubsko košarkarsko piramido, da bi lahko fantje imeli svoj razvoj, ki bi nekatere popeljal seveda do vrha evropske svetovne košarke, nekatere pa zgolj do tega, da bi lahko dosegli svoj maksimum in kakovostno igrali košarko, bili zadovoljni in morda tudi živeli od tega. Tako se bomo v tem večeru pogovarjali s predstavniki novomeške Krke pa domžalskega Heliosa. Na koncu bomo slišali tudi še športnega direktorja Jadranske lige, ki bo tudi predstavil svoje mnenje o tem, kako razvijati mlade košarke v tej regiji. V Domžalah zaključni turnir druge jadranske lige, v polfinale že uvrščena Krka, potem ko je premagala Sutjesko po odličnem prvem polčasu, na to pa kontrolirala tekmo. Gašper Okoran, čestitke, na koncu ste se malo poigrali živci, ko je prednost upadla z 20 na 7 točk, vendarle kontrola do konca tekme. Povsem se strinjam z vami, povsem nepotrebna stvar, ko smo enkrat vodili že za 22 točkami razlike, v sredini tretje četrtine bi mogli tekmo enostavno zapakirati in brez kakršnih kol nervoze odpelje do konca. Zgodil se ravno nasprotno. Zdaj nismo šli čist v najbolj nevarne vode, smo se pa morda res malce preveč približali temu. Tako da jaz nisem zadovoljen s tem, kar sem videl v zadnjih 12 minutah. Čist brez potrebe smo sebe pripeljali v pozicijo, kjer potem nastop neka nervoza in je vprašanje, kaj se lahko zgodi. Sem pa zelo zadovoljen s prvim polčasom. Poglejte, pravzaprav je to višek sezone za vas, ne? To je, so tekme, ki vam lahko prinesejo vrnitev v prvo jadransko ligo, kjer je Krka v zadnjih letih bila. Kako gledate zdaj še na zadnji polfinalni in finalno tekmo? Jaz bi samo na polfinale pogledal, res. Mislim, Podgorica je ena ekipa, ki je v rasti, kakorkoli obrnemo, zadnji balon odigrala vrhunsko, danes dobesedno demolirala Zlatibor. Moramo si to pogledati, moramo se pripraviti in v petek ob 8 prijeti po to željeno finale. To je vse, kar je v tem trenutku važno, pa pa lahko spet, če v petek okrog 10. ure razpravljamo počas o tem, kaj bo naprej. Poglejte, kaj pomeni želja novomeškega kluba po vrnitvi v jadransko ligo? Kaj vse to prinaša, ta stik pravzaprav z najboljšimi klubi v regiji? Ja, pa ena stran, mi smo edina mogoče, tle malo smo pod pritiskom, ker si to res želimo. Danes smo, moram reči, naredili dober ta prvi korak psihološko. Mislim, da smo bili dobro pripravljeni, ker smo dost brez nervoze odprli tekmo. Nam pa kot v regiji bi nam to ogromno pomenilo, ker neverjeten, mislim, to so že prej drugi predhodniki pred mano govorili, da je to urejena sredina finančno. To drži, to je kot da bi bil v Švici. Po drugi strani je pa neverjetno možnost enega razvoja in enih stvari, ki bi se jih dal še
recimo temu dodelati. In jaz mislim, da so oni kljub vsemu dovzetni za to, da jih bo sicer bi bilo treba najprej tukaj se kaj, kakšen korak narediti, da bi se mi vrnili, pa jaz mislim, da za primer, imam primerne sogovornike, kjer bi se jih dal prepričati v nekih stvari, da bi se to korak po koraku mogoče dal narediti neka boljša zgodba. Jaz tudi mislim, da so se jih naučili oni iz lanske sezone, pa z nekaj prejšnjih kakšno stvar. Se pravi, ambiciozan vstop v Jadransko ligo, ne zgolj preživeti? To je dejstvo. To, jaz sem to že povedal, da če se vrnemo, vse je še vedno če. Jaz to nočem o tem razmišljati. Potem jaz želim, da je pač jedro kvalitetno slovensko oziroma, da ima nek potencial in more biti tukaj dodatek tist, ki pa lahko prinese pač neko, rečemo, saj mirno jadransko sezono pogled proti, poglejmo, vse po eni strani pogledamo lahko ekipe Splita, Zadra, Cibono, kvaliteto približno, jaz mislim, da si to lahko tudi, jaz mislim, da lahko tudi Krka sestavi ekipo na takem nivoju. Vem, da vsak trener gleda zgolj na tekmo, njegova vrednost je pa tak kot njegov zadnji rezultat, pa vendarle, kako recimo gledate v slovenskem prostoru, kaj pomeni, da imamo nekako hierarhijo, piramido, da so klubi razdeljeni in da pravzaprav tudi košarkari lahko v svojem razvoju gredo stopničko po stopničko. Nekako je manjkal še drug klub v Jadranski ligi, ki bi tudi lahko bil z nekim razvojnim potencialom. Ja, jaz mislim, da je to bi mogla biti ravno Krka. Jaz mislim, da Krka bi mogla biti tista odskočna deska za nekatere igralce, za kaj več. Jaz mislim, da mi s tem, ki smo, ne vem, podpisali Jurkoviča, pa Strgarja, Škedla, Stavrova, to Crkvenika na dve leti, jaz mislim, da so ravno to. Treba je iskati te igralce, ki ne morajo takoj na najvišji nivo, ker rabijo nek prehod, ampak imajo potencial. In letos Strgar se je že izkazal, ne? On je praktično naredil gromozanski korak naprej, če samo njega izpostavimo in tako naprej. In to je precej lažje bi bilo to delati. Predvsej bolj nam bi bili tudi nekateri še igralci, ki se jih jaz vidim in želim dostopni, če bi bili mi aba ena ligaš. Košarkarji drugače gledajo to svojo razvojno pot? Nekateri jo gledajo pač na žalost, tako da prehiter probajo nekaj preskočiti. Jaz mislim, da če ti že odideš v, ne vem, recimo, če bi nekoga pokličil Cedevita Olimpija, moraš prijeti na velika vrata. Če ne prideš čez stranska vrata, boš tudi čez stranska vrata odšel. In to je dejstvo, zgodba in tukaj bi mogli te igralci biti vodeni od tako od agencij pa kot od tistih, ki imajo vpliv na njih drugače. Se pravi, Krka košarkarju lažje na široko odpre vrata kot Olimpija? Jaz mislim, da bi tako mogel biti, zdaj definitivno. Jaz si blazno želim, da bi te šesterici, pa ne vem, Špana imamo še pod pogodbo, recimo ta slovensko jedro dodal še dva, kot temu reče, da bi Hunting naredil Hunting Head, da bi še dva temu priključili, pa potem dozidali z recimo dodatkom teh tujcev, ki bi pa res morali biti neka dodana vrednost. Zdaj, jaz proti temu, da ti pripeleš tujca, pa imaš istega Slovenca. Pol je brez veze. Ne? Jaz mislim, da letos recimo Rašo Spasojević je danes pokazal, zakaj je on recimo kot tujc v Krki. Ali pa Rok Stipčević, zakaj je on. Ok, on se vodi tudi kot Slovenc. Ne? Ali pa Mate Vucic. Jaz mislim, da oni vsi tri je pokazali, zakaj, v bistvu, zakaj so tujci. Ne? Zato je, ker pač nam to manjka in ker je to nadgradna. V neki aba ena ligi bi pa to mogli pač izgledati še nekoliko drugače. Poglejte, veliko govorimo o tem, da je potrebno dati mladim priložnost in tako naprej, potem pa hkrati tudi, da so Slovenci predrage, ker so zaradi tega precenjeni, ker si dvigujejo ceno. Kako te mlade fante motivirati in pravzaprav dobiti pravi material, ki je motiviran za to, da bi napredoval? To je ta začaran krok. Ne? Zdaj, ne? Slovenski bazen je precej manjši, kot je bil pred nekaj leti ali pa govoriva zdaj v prejšnjih desetletjih. In zdaj vsak, ki splava, recimo, je za slovenske klube enostavno predrag, tako se to ocenjuje, potem on odide v tujino, kjer pa pride seveda na stranska vrata in le redki so tisti, ki potem tudi uspejo in te korake dozidajo, recimo, ne, če smo čisto odkriti. In ta krok je začaran. Namesto neke potrpežljivosti, pa korak po koraku, recimo da lep primer Gregorja Hrovata. To je igralec, ki je po mojem mnenju naredil zgodbo takšno, ki bi mogla biti vzor marsikomu, ki pač
težko pride do lige NBA-ja, to je treba ločiti, ampak igra vrhunsko košarko za vrhunski denar. Skratka, Helios, prihod na Olimpijo, potrpežljivost na Olimpiji, delavc, vloga, razvijanje, ponuja se mu minutaža in potem odskok in vidimo, kje je trenutno. On je izredno cenjen v Franciji in to je, samo govorimo o enemu primeru. Imamo še nešteto drugih primerov, imamo pa tudi primere, kjer igralci odhajajo, tako kot ste sam rekel, pri 15-16 letih v tujino, mislijo, da bojo uspeli, vračajo se nazaj in se ne samo, da se zgubijo, ali ne igrajo košarke, ali pa igrajo pod nekem amaterskem nivoju. Ravno to sem želel vprašati, kako gledate na to, da zdaj veliko košarke, ki gredo v Španijo, pa v Srbijo, pri rosnih letih si bi radi šli po poti Luke Dončića? Ja, to je zdaj recimo temu moderno. Jaz nimam nič proč, če ti odideš, če je to dobro za tvoj razvoj. Pa treba zdaj oceniti, kaj je dobro za tvoj razvoj. Ne, ne moreš ti pet Slovencev v Real Madrid in vseh pet bo v Real Madridu igralo. Ne. Jaz mislim, da je to nekaj iluzorne stvari. Je prav, da probaš, ampak tukaj bi bilo vsem treba imeti neke backupe. Jaz mislim, da je mnogo boljš, ne vem, ne vem, da je smer takšna, ne vem, če jaz na Iliriji kot trener Krke vidim na Iliriji Jurkoviča in pa Crkvenika, ki sta igralca CD-vite Olimpije, jih jaz probam dobiti v Novo mesto, kjer jih v dveh letih testiramo, probamo postaviti na višji nivo in te dva igralca bosta se mogoče čez dve leti zelo zanimiva za Olimpijo, za povsem drugo zgodbo, ne pa kot neka, da bosta tam podcenjena ali kakorkoli, vendar mora tudi igralc to razumeti, da mora jeti po korakih. Ne. Oprosti, zelo malo je takšnih, ki kar iz mladincev ne, na velika vrata v velikih klube pridejo in dobivajo vloge. Nekaj je razvijanje, nekaj je pa realnost. Vidite veliko slovenskih fantov, ki imajo potencial do met? Pa nekaj, jaz moram reči, da nekaj jih je. Nekaj, recimo, lejte, če samo malo na brzino ukarikiram, saj tukaj teh 21, jaz bom govoril teh, za mene 21, 22 let je to še zmeri igralci, so še zmeri igralci s potencialom, če tukaj samo omenim Cijanija, ne vem, recimo Glasa, ki je tudi šel recimo iz Partizana v Mornar, pa bo naslednje leto pač prišel na neka po severitnosti druga vrata v CD-vito Olimpijo. Imaš tukaj Jurkoviča, Strgarja, jaz mislim, da bi se jih najdel, pa tudi mlajših, ne, Klaužarja imaš v tujini zdaj, kakšen bo njegov razvoj. Jih je kar precej, zdaj sem najbrž še koga spustil, ampak ni širok bazen, je pa teh fantov dovolj, da bi mi lahko svetlo gledali v prihodnost. Je pa veliko izgubljenih potencialov. Zakaj? Ravno zaradi tega. Ne moreš pri 15-ih, jaz mislim, da pri 15-ih letih je Luka Dončić, ja, ampak Luka Dončić je, ljudje božji, jaz bom še enkrat povedal, to je ena na 100 let. To je tako kot Dražen Petrović, ne? Ne, Hrvaška je imela ogromno vrhunskih košarkarjev. Dražen Petrović je bil samo eden. To treba zavedati. Ne morajo ljudje iskati istih poti, kakor ga je on iskal. Se pravi, ti se moraš temu prilagoditi. Jaz mislim, da je to narobe. Določene stvari so narobe. Da ti uideš pri 15 letih v Real in potem je tvoja usoda, ne vem, res vprašljiva. No. Jaz to ne podpiram teh stvari. Torej, vsi v Krko? Ne, to ni čisto vsi v Krko. Lejte, imela Cibona eno nadarjeno generacijo, ki se je že razletela, če se k mladim igralcem vrnem. V letošnji sezoni saj sedmerica od teh iz lanskega rosterja igra v resnih ligah ali kakorkoli. Pa so imeli lansko leto precej potrpljenja z določenimi stvarmi. Pa trdim, da če bi pa še eno leto v Zagrebu ostali, če bi bilo to urejeno, bi pa naredili še ne sedem, ampak 8 korak več. Ampak se pravim, tukaj, tudi trenerji moramo biti potrpežljivi v svojih karijerah. Vsod je približno ista stvar. Tudi najbrž vi novinari čez noč ne postanete uredniki in tako naprej. Ne, nikakor ne. Razen nekaterih. No, izjeme vedno potrjujejo pravila. Tako, hvala lepa, Gašper Okorn. So sreča v petek in upam, da tudi v nedeljo. Hvala, hvala.
V tem večeru se pogovarjamo o slovenski košarki, vemo nekako na vrhu piramide Olimpija, ki ima tudi evropske ambicije, tudi edini predstavnik v tej sezoni po dolgem času v Jadranski ligi, medtem ko upamo, da se bo v prihodnji sezoni pridružil še kak slovenski klub. Domžalski Helios in Novomeška Krka sta v igri za to, da bi se uvrstila v Jadransko ligo, v kateri ste pred leti že igrala. Jure Balažič, direktor košarkarskega kluba Krka, najprej čestitke za današnjo uvrstitev v polfinale na turnirju Jadranske lige 2. Hvala lepa. Ja, proti Sutjeski dvoboj kar trd, tisto odločilno razliko ste naredili že v prvem polčasu in jo potem znali pretvoriti v zmago na koncu. Ja, mislim, tekma ni bila lahka, čeprav je občasno rezultat tako kazal. Postavili smo na igro na nov način, ker nam manjkajo pač dva pomembna centra. Na začetku je vse potekalo po načrtih, potem pa seveda, ker imamo zmanjšo rotacijo, je prišlo do neke utrujenosti in se je poznalo tudi mogoče na nekih nespametnih odločitvah, pa mogoče slabšem procentu šuta v drugem polčasu, vendar vsekakor smo zadovoljni z rezultatom. Krka je bila nekako stalnica v Jadranski ligi, dvakrat je izpadla, prvič se je hitro vrnila, zdaj upajmo, da je tudi na tej poti. Kaj recimo za novomeški klub pomeni pravzaprav recimo igranje v regiji? Aba liga je zelo kvalitetno tekmovanje. To je realno ena redkih možnosti, ki se srečaš s tako kvalitetnimi nasprotniki in posledično je lažje na polno dvorano, ljudje si želijo dobre košarke in se tudi vidimo letos po rezultatih v Euroligi, da aba ligaši so dobri in da tekmovanje je sigurno še zaradi preteklosti toliko bolj zanimivo. Ne? Ja, Partizan se je uvrstil med najboljših 8, Crvena zvezda je bila konkurenčna najboljšim v Euroligi in potem seveda pride primerjava s temi klubi tudi v regiji. Poglejte, imate tudi nekaj svojih domačih košarkarjev, ki na tak način dobijo priložnost. Vedno pa nekako potem trčimo do denarja. Je recimo ambicija, je želja, da bi potem Krka bila tudi konkurenčna v Jadranski ligi? Ja, sigurno je želja, da bi mislim, mi imamo željo se uvrstiti v ABA 1 ligo. Mislim, da lahko naredimo čist konkurenčno ekipo. Se tudi letos je par ekip, ki imajo zelo nizek budžet, pa uspešno tekmujejo v tej ligi. Tako da je pa res, da ko imaš nekoliko nižji budžet, se ti morajo stvari malo poklopati. Pač lani je bilo res sezona iz pekla, kar se tiče poškodb in mislim, da bi že lani mi obstali, če bi bili kompletni. Ne? Zdaj pa so stvari čisto novo postavljeno, gledamo malo na daljši rok. Če ne letos, bomo naslednjo leto se uvrstili v ABA 1, definitivno pa imamo željo in upam, da bomo kmalo nazaj. Kakšna je recimo vizija kluba? Že lani ste upeljali veliko mladih slovenskih fantov, ne samo z Dolenjske, tudi sicer iz Slovenije. Ti so zdaj leto starejši, ostajajo skupaj. Kakšna je želja recimo na dolgi rok Novomeške Krke? Ja, vidi se, da fantje, ki so bili mogoče lani tudi vrženi v ogen zaradi poškodb, so se izkazali, napredovali in so lahko v naslednjih letih res nosilci. Tako da mislim, da se tega recepta moramo še naprej držati, mogoče spet okrepiti ekipo tako kot z domačimi, kot spet igralci iz drugih sredin iz Slovenije in jim ponuditi prave kakovostne minute, ne? Ker se tudi leto se že kaže, da se je to obrstovalo. Mnogokrat slišimo, želimo si spodbujati igro mlajših košarkarjev, domačih košarkarjev, potem pa, ko je želja po lovu za rezultatom, se za to nekoliko zvodeni, vidimo, da pri vas je zasedba v tem duhu. Koliko je težko iskati ta kompromis med rezultatom in pa morda simpatičnostjo, pa vraščenostjo z domačim okoljem? Mislim, to je večna borba. Ne? To je opremenjen si z rezultatom, vendar moraš razvijati. Zdaj, to se da narediti na golfiv način ali pa malo bolj dolgoročen, kjer včasih verjetno kakšno tekmo zgubiš na račun tega, ampak dobiš igralce za naslednje leta. Mislim pa, da vsi mladi fanti, ki so pri nas zdaj res, so pravi karakteri, vestno delajo in se tudi pozna skozi igro. Pravičuje zaupanje in imajo vedno vidnejšo vlogo, kar kaže tudi to, da najredko končujejo tekme, kar je v bistvu glavni pokazatelj, ne petorka, ampak kdo je na koncu na igrišču. In
Jaz verjam, da v Sloveniji je še fantov, ki morajo narediti ta preskok in da jih bo in da pač bomo probali najdeti še kaj, ne, da bo zanimivo. Delate na tem. Tako je. Konec koncev ima Krka ta hip tri slovenske reprezentante, Macuro, Jurkovića in Strgarja, dva sta žal poškodovana, torej se da tudi po tej poti priti do reprezentance, ne zgolj prek tujine, kot mnogi vidijo, edini cilj. Ja, v bistvu smo v zadnjih letih res ratali kar nekakšna vrata do reprezentance in mislim, da je to zelo korisno tudi za igralce. Ne? Dejstvo je, da težko boš v nek večji klub prišel samo skozi slovensko ligo, zato je tudi ABA liga igralcem zanimiva. Reprezentanca je en velik plus na, kako se reče, CV-ju igralca in upam, da bo tako še naprej. Ne? Mislim, v Krki smo ponosni na vsakega, ki nastopa, nobenmo nismo nikoli zapirali vrata, čeprav moram pa reči, da smo neredko glih po teh reprezentančnih odmorih imeli težave z poškodbami in z neuigranostjo in tudi leto smo imeli dvakrat padec takoj po reprezentančni pauzi. Kako vidite recimo slovensko piramido, veliko govorimo o vzgoji mladih košarkarjev, težko potem dobijo priložnost, je recimo ta druga jadranska liga priložnost za kaljenje mladih, ali potrebujemo tudi v prvi jadranski ligi še en klub, da lažje naredijo ta preskok res do nekega evropskega nivoja košarkarji? Jaz mislim, da je potrebno za igralca, seveda odvisno od nivoja njega, ampak je i koristna ABA 2, da se pripravi na ABA 1. To so le mednarodne tekme, ki se igrajo vsaka tekma na nož in je zelo korisno. Mislim pa, da spet nekdo, kot je Olimpija v zadnjih letih, ki lovi rezultat v ABA ligi, mislim rezultat kot uvrstitev visoko in v prejšnjih letih Euroligo prek ABA lige, bo težko mladi igralec prišel do minut. Ne? Tukaj so pa te ekipe potem, ki se borijo za varen obstanek oziroma sredino lestvice, kjer je pa manevrskega prostora več in tukaj upam, bomo mi prišli spet nazaj in iskali, mislim, bili v tem krogu. Ja. Ko se pogovarjamo o prihodnjih sezonah, pogosto trčimo tudi seveda ob denar. Je recimo zagotovilo, če bi Krka prišla v prihodnjo sezono razred više, da bi bilo to tudi pač finančno podprto, kajti cel krog se pravzaprav zavrti na višjem nivoju, glede obiska, glede vsega. Ja, mislim, zdaj, da je fiksno rečeno, ni, ampak jaz verjamem v podporo naše generalne pokroviteljice in seveda drugih pomembnih sponzorjev, ker je vsakmo je to tržišče bolj zanimivo. Mislim, te tekme v ABA ligi so najverjetno gledane in so tudi komercialno bolj zanimive in prepričan sem, da bomo imeli toliko več, da bomo sestavili konkurenčno moštvo. Zdaj smo na zaključnem turnirju osmerice v Domžalah, v polfinalu bo Krka igrala s Podgorico, vem, da so bile zdaj misli usmerjene predvsem v Sutjesko, kaj bi pravite o Podgorici v petek? Ja, mislim, ta je nehvaležnost tega turnirja, da se igra eno tekmo, kar je v bistvu za nekoga, ki je kazal dobre igre skozi sezono, tukaj tudi na Helios, mislim, je mogoče ne fair. Po drugi strani, mislim, mogoče nam je pa zaradi situacije s poškodom tudi to pisano na kožo, ne? Ker je pač ena tekma, lahko se fanti zmučijo in potem počivajo. Ne? In jaz upam na najboljši, se pravim, prišli smo čist sproščeno, glih zaradi tega, ker stanje je, kakršno je, ampak smo se pripravili na nov način igre in mislim, da smo že danes večji del tekme pokazali dobro igro. Tako da računam na zmago. Ste poleg gostiteljev najbliže doma tu, ste vozači, se vozite ali ostajate tu več dni? Ne, smo vozači, smo se odločili, da bomo vse treninge opravili v novem mestu in ker tudi v slovenski ligi pač se prepeljamo na dan tekme in je bil nekak, mislim, da to najmanj boleč plan za nas, res je blizu, tako da ni potrebe, da jih s hotelsko hrano, vsak najma svoj ritual, pretekmo in pridemo sem kot domačini. Se pravi, niste imeli v Domžalah treninga, recimo, pred tekmo. Prišli ste neposredno z novega mesta. Ja, tako, direktno na tekmo. Izkazalo se uspešno, naj bo tako še naprej. Jure Balažič, hvala lepa in vso srečo. Hvala lepa. Tired.
V sredo. Oba slovenska kluba v četrtfinalnem dnevu preskočila svoje oviri. Domžalski Helios je visoko, visoko premagal Pelister iz Bitole in se nekako v skladu s pričakovanji in v skladu s tem, kar je pokazal skozi sezono, uvrstil v polfinale. Matevž Zupančič, direktor domžalskega kluba, čestitke za ta preboj. Ste si kaj oddahnili po tej zmagi? Hvala lepa, ja, sigurno, prva ovira je vedno najtežja v bistvu, tako da sploh po lanskem nesrečnem porazu v zadnji sekundi in v tej isti fazi, tako da ja, smo zadovoljni, da gremo naprej, zdaj pa korak za korakom, bomo videli kako. V Domžalah ste se lotili organiziranja zaključnega turnirja, imeli ste nekako priložnost, da ste se prvi o tem odločali, prvo vam je bilo ponejeno, kajte bili ste najboljši po rednem delu in to priložnost ste pograbili, jo izkoristili. Kako to, recimo, k temu je pristopila tudi občina in tako naprej, pripeljali ste pravzaprav to košarkarsko dogajanje v Domžale? Ja, drži, mislim, to ni bil dogodek, ki bi ga mi načrtovali naprej, ampak ko se je ponudila ta priložnost, vsaj jaz, trener in ljudje v klubu smo rekli, to je nekaj, kar se ne zavrača, lepa priložnost, da se v Domžalah naredi nek tak velik dogodek. Naše, bom rekel, ABA 1 ambicije so bile vedno nekje, bom rekel, ne v prvem planu, bolj gledamo to ligo kot razvojno in kot neko mednarodno platformo, po eni strani za sponzorje, po drugi strani pa, kot sem rekel, za razvoj igralcev, ker je pač zgodba vse močnejša kot igrati samo v domačem prvenstvu. Zdaj pa pač seveda se spogledujemo tudi s čim več, ampak pustimo čas v čas. Mi smo to organizacijo sprejeli brez velike pomoči lige, ki moram pač pohvaliti, ne, glede teh stvari je liga res organizirana, je tudi finančno pomaga pri teh organizacijah, tako da brez te pomoči se verjetno ne bi odločili, tako pa pač smo se, že po prvi tekmi nam ni žal, dvorana je bila polna, vzdušje je dobro, mislim, da smo se potrudili, fantje so vrnili zaupanje na parketu in gremo naprej v polfinale. Vzdušje je odlično, čeprav je bilo že prek 30 točk razlike v prvem polčasu, do konca tekme navijanje glasno vzdušje. Ja, res je, očitno Domžale rabijo to, brez kakršnega koli slabega mnenja o Pelisterju, ki je prišel resnici na ljubo z dvema igralcema manj, kot smo pričakovali na ta turnir. Je to vzdušje, ki ga očitno mednarodne tekme pripravijo same po sebi. Ne? V državnem prvenstvu žal takega obiska nimamo, tako da ja, definitivno smo zadovoljni. 13 let je minilo takrat, ko je domžalski Helios nazadnje igral v Jadranski ligi, zdaj želje, ambicije, da bi se to ponovilo, vendar potrebno biti pripravljen, da seveda je klub lahko konkurenčen. Je ta preskok možen, ta hip v Domžalah? Seveda, igrali smo se malo s to zgodovino in ugotovili, da živimo v nekih drugih časih, kot je bil takrat. Proračun zdaj je približno 3-4krat nižji, kot je bil takrat, tako da konkurenca pa ni prav dost padla, sploh v ABA 1 ligi. Vemo, da ABA 1 liga je postala sploh v letošnji sezoni s takimi trenerskimi imeni in ekipami res tudi produkt, ne samo tekmovanje, dejansko tudi produkt, o katerem se govori, piše, snema in je velik zalogaj za nas. Bom rekel, da je tudi ta turnir, sprejeli smo ta turnir tudi s tem namenom, da je to en test, bom rekel, tega okolja, od občine do lokalnih playerjev, ki so močni, bom rekel, trikotnik, bom rekel, od Trzina, Kamnika, Komende, Domžal, no, štirikotnik sem že naštel, je močno gospodarsko okolje in malo testiramo, a ta interes za ponesti košarko na višji nivo je ali ni. To bomo pa videli, ko se zgodi oziroma če se zgodi ta korak. Se pravi, res sem rad previden pri tem, turnirski sistem omogoča hiter in presenečenja in kikse na drugi strani, tako da počakamo, takrat bomo imeli šele prav odgovor, a smo zreli ali ne, če nam uspe. Kaj pa recimo ta liga pomeni v razvoju mladih košarkarjev? Polna usta so vseh, dali bomo priložnost mladim, potem pa ko pride na tesno, pa naenkrat obsedijo. Ali ste vi lahko zaradi tega dali več priložnosti mladim, ker ti vidimo, da je veliko mladinskih slovenskih reprezentantov, ki tu dobijo priložnost, ki igrajo skozi svojo sezono?
Ja, smo, to je sigurno plansko, še vedno obstaja mnenja, da bi mogli tega še več, vedno bo tako, imaš agente, imaš starše, imaš vse neke vplivneže, ki bi radi vedno več, ampak mi se držimo svoje poti, zdaj 3 leta je to zelo uspešna, plansko, ko podpisujemo, ko gradimo roster za predsezono, se odločamo o tem, lani je bil to Bine Prepelič, na njegovi poziciji nismo vzeli igralca, letos je to Tibor Mirtič, na njegovi poziciji nismo vzeli igralca, nosilca in smo na nek način tvegali, vedno imamo plan, da je zadnji še eden, tako kot je bil lani v drugem planu Tibor Mirtič, je letos recimo Jan Zemlič, z neba je padel še Lenard Circ, ki odlično preseneča in nadomešča poškodovane in manjkajoče mogoče člene, kdaj pa kdaj, tako da definitivno je to del plana. Treba je pa pač biti previden pri tem razvoju, ne sme se jeti prehiter, to se je prevečkrat pokazalo za napako, fantje morajo biti na realnih tleh in ja, seveda z 2 tekmama na teden oziroma s tem turnirskim sistemom, ki je zdaj, je teh minut seveda več za vse. Ne? Mi imamo v članski ekipi letos še enega profesionalca manj kot v lanski ekipi, tako da tega prostora letos, če pogledamo minutaže naših mladih, so zelo visoke, rezultat pa pri tem ni nič trpeva. Ne? Tako da očitno gre za dobro delo strokovnega štaba in pravilne odločitve. Pač res bi jih pohvalil glede tega. Mi smo en redkih klubov, nasploh bom rekel, mi 3 leta nismo zamenjali igralca med sezono samo. Ne? Če so prišle poškodbe, smo se zanesli na mlade, pri tujcih nismo zgrešili, seveda pa to ni garant, da se to kar ponavlja iz leta v leto. Ne. Prej sva govorila v ABA1 ligi, lahko se nam zgodi, da zgrešimo, lahko se nam zgodijo poškodbe, bolezni, nikoli ne veš. Ne. In tukaj rabeš potem zadi, več spok za ABA1 ligo, rabeš več bencina, bom rekel, več enega backupa, več igralcev na listi, ki lahko pomagajo, da ne padeš v kakšno črno lukno, serijo porazov, ki je pa vedno v športu prinaša slabo energijo. Pa tudi, če ti zgubljaš z velik boljšimi ekipami, zgubiš za 40 v Beogradu z Crveno zvezdo, se usedeš na avtobus in pelješ skor direkt na Polzelo, kjer te čaka neka motivirana ekipa, ki jo pa kar moraš premagovati, samo umevno to postane, ne? Pa ni. Slišal pa sem, da se že spogledujejo ti mladi fanti s ponudbami od drugod. Kako jih boste zadržali? Sigurno se spogledujejo, mogoče bo moj odgovor malo presenetljiv, ampak s tem se ne ukvarjamo in ne bomo se silili. Kdor hoče jeti, pač če misli, da mu je druge boljš, ga ne bomo na silo zadržvali. To se je pokazalo v preteklosti in v mojih izkušnjah vedno za slabo, ko pride, če pride neka taka želja, ambicija, kdorkoli te fante prepriča, da je bolj za njih, da so nekje druge, pa naj probajo to. Še vedno se lahko vrnejo. Tisti, ki so pod pogodbami, seveda so v igri odškodnine, ki niso visoke, pač na tem nivoju dejansko niso. Ne? In v košarki vemo, da je tako evropski žal. Tako da ne ukvarjamo se s tem vprašanjem. Če bo kdo šel, bo šel in bo ga nasledil na njegov naslednik. Zaledje pa je v mladinskih pogonih, ste uspešni tudi v slovenskih razmerah? Smo uspešni, ne? Slovimo kot najuspešnejši mladinski pogon, letos smo sicer, se nam je zgodil ta kiks v kategoriji U20, ampak tudi tukaj so okoliščine objektivne, 6-7 naših flantov in te, ki so posojeni na Ježico in te, ki igrajo pri nas pri članih, so pač napolno v ta pogon vključeni. Projekt je razvojen, ni rezultatski, tako da ne delamo iz tega nobene drame, da smo zgubili, zasluženo zgubili z boljšo Ilirijo tist dan. Tako da ja, zaledje je, seveda je pa to, mi smo majhno okolje, Slovenija je majhna, nima takega bazena igralcev, nima takih teles višine, kot ga imajo naši konkurenti, mogoče lih izdržal ABA 2 lige in ABA 1 lige, tako da seveda prihajali bo tudi do luken, prihajali bo do sezone, ko enostavno ne boš najdel enega tazga, ki ga bi lahko tako potiskal naprej kot jih zdaj. To je pač čist normalno. So pa zadi fantje, seveda, vedno nekdo splava, mi rečemo, tist, ki je priden dela, bo priložnost vsaj v našem sistemu sigurno dobil, samo umevno pa sigurno ni nič. Tako, zdaj dobre 3 sezone, ambicije visoke, upajmo, da bo kaj iz tega, videli bomo naslednji. Hvala lepa, Matevž Zupančič, direktor domžalskega Heliosa. Hvala tudi vam. Seveda košarkarskega. V sredo. Domžalski Helios je visoko premagal Pelister, stotica domžalskega moštva. Vsake četrtini so bili uspešni toliko, da so dali še enkrat toliko košev kot gosti. Čestitke, trener Dejan Jakara, tekma, kjer ste nas prikrajšali za tekmovalno napetost, pa vendarle odlično vzdušje. Hvala za čestitke.
Mogoče je bilo malo smo bili presenečeni, mi nismo pričakovali, da bo Pelister prišel v tako krni zasedbi. Ostali so brez treh nosilcev, en zaradi poškodbe, dva zaradi tehničnih napak. Niste imela urejenih dokumentov, tako rekoč, kako se lahko to zgodi? Ne vem, mislim, to je bila njihova napaka, kar sem bral, so se v javnosti upravičile, nimaš kaj, ne. Ampak jaz sem rekel, ni lahko take tekme igrati, da zavedajoce, da si zdaj pa še večji favorit, ne, še večji pritisk imaš. Oni so letos pokazali, tudi brez igralcev, ki so igrali tekme, da so sposobni presenetati, igrajo kombinirane obrambe, igrajo, bom rekel, nekaj na pamet, kar je težko čitati za nas, ki smo tako v sistemu. Ampak s temi štirimi odprtimi meti za tri zadetimi na začetku smo pokazali, da tiste danes, da je naš večer, zaradi tega, ker ponovadi vse te tekme iz mojih izkušenj so šuti kratki ali predolgi, delajo se napake, ki jih mogoče od svojih igralcev nisi navajen. Tudi mi smo se pripravili, lansko leto recimo v polfinalu smo bili trenerski štab mogoče malo preveč nervozen, ne? V polfinalu proti pokalni tekmovanje proti Rogaški. Ne? Se pravi, tudi mi se učimo še, tako da mislim, da smo danes vse za to naredili, da mi to tekmo dobimo. Kljub vsemu pa ena lepa predstava, vseeno tretjine poteze, splanirali smo dobro, da zdaj nekako pride do te super kompenzacije, hitrosti moči, da pridemo sveži v ta del. In, tako da, kar je bilo naše moče, smo naredili, zdaj pa bomo videli, ne, kar lahko kontroliramo, bomo ostalo, pa upamo na najboljše. To je zaključni turnir druge jadranske lige. To odpira možnost tudi za preskok stopničko više. Danes se nekoliko pogovarjamo tudi o tem, kaj pravzaprav to lahko prinese in da pravzaprav klub mora biti tudi zrel za to. Vsak trener si verjetno želi zmagovati, iti naprej. Kako bi recimo bil lahko domžalski Helios prihodno sezono konkurenčen v močni regionalni ligi. Ob tem, ko imate zdaj zastavljeno veliko mladih, skromno, pravzaprav za štipendijo igrajo recimo košarkeri. Ja, res je. Eni v bistvu sploh to more verjeti. Matej že povedal v enem članku, da imamo 200 000 evrov bruto za ekipo, ne, kar definitivno ne bi bilo dovolj za ABA ligo, oziroma ne bi bilo dovolj. Jaz še zmer verjamem, da tudi s tem budžetom bi lahko vsaj parirali, da se ne izpade. Tako, kot ste že sam omenil, imamo par mladih, zanimivih fantov, ki, jasno, bi imeli velike probleme na začetku sezone, dokar ne. Ampak to so vse kalkulacije. Jaz vse ne bi kar temu govoril, čeprav z enim delom si želiš tega, ne. Z enim delom si želiš seči najboljšim trenerjem v Evropi roke, pa se pripraviti na to. To je velika želja, verjetno vseh nas. Zdaj pa, koliko smo si to zaslužili preko sezone, jaz fantom skozi govorim, to res verjamem, ne? Če bo vsak dal vse, kar je lahko, kar misli, da lahko od sebe, bo žoga, ki bi sicer falila obroč, šla v obroč, ali pa se bo odbila našem v roke. Tako, jaz, to je neka energija, v katero verjamem. Oni to so zdaj sprejeli, zato smo tudi do konca vsako tekmo borimo, ne glede na to, koliko je. Tudi v slovenski ligi nočemo nobenega podcenjevati, če je visoka razlika, enostavno tečemo čisto za to, da naredimo tisto 100%, kar lahko, da probamo ustvariti cilje, ki smo si jih zadali, ne, pred sezono. Poglejte, vi veliko mladim košarkarjem dajete priložnost, igrajo, se dokazujejo, morda jih boste celo težko zadržali v Domžalah, ampak kje vidite vi recimo prednost tega, da mladi košarkarji ostanejo doma, da ne gredo v tujino? Tudi iz Domžalih je veliko odšlo v preteklosti. Res je. Dobro, zdaj ena stvar je treba, ne, jaz dam priložnost zato, ker si jo zaslužijo, ker lahko igrajo. Zdaj, težko je delati rezultat, pa dajati priložnost nekomu, ki pol v bistvu ne da naredi tega za rezultat dobro ekipi. Ne. Se pravi, ekipa je na prvem mestu. Zdaj, če zaradi njega ekipa trpi, se par porazov stvari, to je problema. Ne. Ker še vedno neka javnost, širša in tudi tukaj domžalska javnost, zahteva zmage. Niso zadovoljni s porazi, tudi če mladi igrajo, ne, tega smo zdaj se že navadili. Je pa res, da mi moramo mladim dati šanso, ker enostavno so kvalitetni, to je ena stvar, imamo srečo. Druga stvar pa je, da nimamo denarja za kvalitetnejše igralce, oziroma kvalitetnejše, mogoče niti ne bi na koncu bilo, da bi bil kvalitetnejši po nekih parih letih, ne, kot je zdaj recimo, ne vem, Tibor pa Jan se v zadnji Zemljič prihaja.
Pa tudi Zuliča imamo zdraven skos, zdaj ne smo ga dali v drugo ligo, da igra lahko. Tako da prej smo imeli Bineta Prepeliča, ampak Fanti so imeli nek ogromen doprinos. Ne? Če ne bi tega imeli, ne bi igrali, pa bi mogoče drugače vi pogovarjali. Ne? Ampak prej se je že dobro naredili, ne? Se pravi, selekcija spodaj je bila dobra, par mladih jih je odšlo v tujino v klube z Real Madrid in tako naprej. Ne? Še ene par izredno talentiranih fantov imamo in jih enostavno ne more zadržati, ker so zdaj tak trend je. Je pa edini problem, ker za te fante klub skoraj nič ne dobi. Ne? Nič. Praktično to, kar z Matevžem govorim. Tako da mi tudi tega ne moramo naprej niti koristiti za kar koli, ne? Da bi nabavili novo mašino za met, da bi, ne vem, da bi mogoče enega kvalitetnega tujca še prepeljali zraven. Ne? Tako da, ampak moramo biti zadovoljni, vsi delajo vse za to, da bi bila ekipa uspešna, tudi za mlade je poskrbljeno, po mojem, zelo dober in vračajo nazaj, za enkrat smo zadovoljni. Ste kdaj delali analize, kakšna je pot mladih košarkarjev, ki gredo svoje kariere v slovenskih klubih, pa tistih, ki grejo v tujini, če vzamete, da nimo košarkarja, ki sta nekako podobnem štartnem položaju, enako perspektivna? Jaz mislim, pa kar sem se zdaj naučil, čeprav sem še zmerno izkušen glede tega, ne, to priznam, ampak igralec mora igrati. On se mora razvijati, mora razmišljati, trening sicer ni isto kot tekma. Mi probamo na treningu ogromno poudarka dati simulaciji 5-5. Ne. Zelo redko delamo na nula, ker to ni realno. Ne. Potem probaš ta transfer narediti na tekmo. Mogoče je tudi tu eno prednost, da to znamo implementirati potem. Zdaj, vse, kar je v temu, da je nek pritisk, ampak da preko tega pritiska daš fantu neko zaupanje, da mu zaupaš, da se tega reši in potem dobi minute, jasno, vsako leto je potem boljši. Če pa ne igraš, potem se enostavno ne moreš razviti. Tudi, če si pri kvalitetnejši ekipi, ki ima na treningih kvalitetnejše igralce, ampak ker ni zate nič tistega, ni v sistemu, si v bistvu samo zraven, se ne moreš napredovati. Torej, ne si sam odgovoril na vprašanje, lahko v tujino, če bo minutaža ali kako? Jaz mislim, da je pa. Problem je to, kar vsi bi igrali. Ne? Vsi bi mogoče vidijo nekoga, se pogovarjaš z njem, o, ti pa ne igraš, ne? Jaz sem dobil šanso, pet, mogoče bo. Ne? In ta mogoče včasih potem napaka. Težko se je odločiti. Sam sem imel opcijo, ki sem bil mlajši, da grem v tujino, se nisem odločil za to. Ampak če bi se, verjetno ne bi nač igral in bi zelo hitro zaključil, kar sem se pa tudi pol zavestno odločil zaradi poškodb. Ampak če ne igraš, jaz ne vidim razloga, da bi odšel nekam, če lahko dobiš na slovenski sceni, ki sploh ni tako slaba. Ne govorim slaba v smislu igralcev. Ne? Slovenska liga je mnogo bolj taktična liga kot ABA2. ABA2 je močnejša, fizična, teže je igrati, jasno, ampak iz taktičnega vidika so pa tudi trenerji vrhunski, tako da se tudi iz tukaj ogromno lahko naučijo, no, naši fante. To mogoče ne vejo niti, ne, vidijo boljše klube, više klube, večji denar, dobijo denar, jasno, več, ampak tukaj jim pa lahko ponudimo nekaj, kar predvsej ne bojo, morajo si pa to zaslužiti. Zdaj, če bo en samo prišel sem, pa tudi če po minute in če tega ne bo pravično v treningih in na tekmah, ki jih bo seveda dobil, ne, minute, potem enostavno bo spet sam tam mogoče, ne, če bi igral. Pogovarjajo se o vzgoji mladih košarkarjev. Kako je pa starši, no? Ja, jaz v bistvu tega problema nimam. V petih letih nismo nobenega problema s starši. Mogoče je bilo kdaj strani igralca kakšno nezadovoljstvo oziroma bolj kot ne vprašanje, zakaj pa jaz bi pa več, jaz bi pa to in tukaj treba najdete eno skupno rešitev, ker tri cilji so, se pravi moji cilji, njegovi cilji pa klubski cilji in treba je nekako vse skupaj lepo odpelati, da bomo vsi zadovoljni. Je pa ponovat tako, da če imaš ekipo igralcev, ki lahko vsi igrajo, nikoli niso vsi zadovoljni. To je dejstvo, tukaj je treba potem malo balansirati. Letos imamo to srečo v narekovajih, da smo imeli veliko poškodb, da smo lahko dali srcu ogromno priložnosti, ki se jo spet izboril in zasluži in zdaj igra. Imeli smo to srečo, da starejši igralci razumejo, da če je visoka razlika, ne iščejo več statistike in da tudi tujci to razumejo, ker razumem, da pridejo sem zaradi statistike, da se boljš v večji klub prodajo. In letos mislim, da imamo eno tako ekstremno kemijo, kar se po moje tudi vidi na igrišču in ob igrišču.
Zato pravim, da letos ne samo mi, ampak tudi mlajši imajo ogromno srečo, da so v tej ekipi. Ne samo za trenerja, tudi za ostalih. Tako upam, da bo ta sreča z vami še naprej do konca sezone, da je Njakara, hvala lepa, trener domžalskega Heliosa. Petek, pomembna tekma, polfinale. Ja, seveda, ja, hvala za želje in upam na zmago. Tako, bomo držali pesti. Sredo. Slišali smo, kaj o regionalni ligi pravijo v dveh slovenskih predstavnikih, najuspešnejših v drugi jadranski ligi, v kateri je igral letos tudi Šenčur. No, Krka in Helios pa sta se uvrstila v polfinale tega tekmovanja in imata možnost, da zigrata tudi v prvi jadranski ligi. Torej o pomenu jadranske košarkarske lige v najmočnejši ligi in tudi drugi ligi smo že govorili. Zanimivo pa je slišati tudi, kako o tem pravijo drugod. Slišali smo namreč naše predstavnike iz Heliosa in pa iz Krke, kako recimo športni direktor Milija Vojinović gleda na jadransko ligo in na pomen v tej regiji. Aba dva lige, ja bih je nazval, da je to jedan bypass. Rekel bi, da je druga jadranska liga nekakšen prehod med državnimi prvenstvi in jadransko ligo. Na začetku smo imeli ligaški sistem, ekipe so potovale in igrale doma in v gosteh. Na to se je pojavil COVID-19 in rešitev smo našli v organizaciji turnirjev, v času pandemije smo jih imenovali mehurčki. Tako smo v zadnjih treh letih olajšali situacijo vsem klubom, ki zraven seveda igrajo še državna prvenstva. Sistem lige je zdaj tak, da vsake ekipa
ekipa odigra 13 kol v rednem delu, na koncu pa se priredi še zaključni turnir najboljših 8. Letos ga imamo tu v Domžalah. Bila takmičenje igra se finalni turnir kao što je ovaj ovdje u Domžalah. Zmagovalcu tega turnirja u Domžalah in pogojno tudi finalistu bo pripadla uvrstitev u prvo Jadransko ligo, ki je elitno regionalno tekmovanje. To je tudi velik preskok, ali so ga ti klubi sposobni doseči? Kakšna je kakovostna razlika med prvo in drugo Jadransko ligo? Po mojem mišljenju sve je manji i manji. Po mojem občutku je razkorak vedno manjši. V prvi Jadranski ligi imamo nekaj ekip sestavljenih iz igralcev in trenerjev, ki so v zadnjih letih sodelovali v drugi ligi. Nekaj let nazaj je Primorska napredovala v ligo višje in bila tudi konkurenčna. Pri ekipi, ki napreduje, je vse odvisno, kako so organizirani, kakšen imajo trenerski štab in kakšno igralsko zasedbo sestavijo, razlika med ligama tako nekoliko niha. Tako da mislim, da je ta razlika v nijansama. V tej regiji je velik podarek na vzgoji mladih košarkarjev, ki potem igrajo po Evropi in tudi v NBA ligi. Tu naj bi bila priložnost, da se mladi kalijo, koliko v resnici pravzaprav klubi izkoristijo to priložnost za mlade košarkarje. Pa nekdje kao što je u NBA. Liga NBA ima razvojno ligo. Prav takšen namen je na začetku imela tudi druga Jadranska liga. Mladi igralci poleg državnih prvenstv igrajo še v regionalni ligi in tako imajo skozi večje število obračunov več možnosti za dokazovanje in napredek. Vse to je spet odvisno od klubov in trenerjev, ki odločajo, koliko bodo mladi perspektivni igralci dobili minut na igrišču. To in na klubovima in na trenerima, koliko će tim igračima dati svoju šansu. Jadranska liga skozi dve desetletje nekako rasla, zdaj tudi druga Jadranska liga se iz sezone v sezono razvija. Kaj pa še recimo pripravljate, da bi se še izboljšalo to tekmovanje, da bi še pridobilo na kakovosti, da bi se še razvijalo? Što se tiče ABA lige, tu ABA lige 2... V drugi Jadranski ligi smo v vsakdanjih razpravah s klubi. Turnirski sistem bo zagotovo ostal tudi v naslednjih sezonah. Trudimo se tudi, da ima vsaka država minimalno 2 predstavnika v tekmovanju. V letošnji sezoni je Slovenija imela 3 predstavnike, saj je Krka v lanski sezoni izpadla iz prve Jadranske lige. Organizacija pokriva tudi stroške klubom, da pripotujejo na 5 oziroma 6 turnirjev. Prav tako so za vse tekme v obeh nivojih tekmovanja zakupljene televizijske pravice, kar je velik privilegij. S tem širimo popularnost tekmovanja v vseh 6 državah, kjer se igra Jadranska liga. Tako da v tom nekom delu širimo popularnost i to se osjeća u svim državama u regionu, 6 država u kojima se igraju takmičenja regionalna pod okriljem ABA lige. Tako, v tem večeru smo bili košarkarsko razpoloženi, pač zaradi tega, ker smo ves dan spremljali košarko v Domžalah, kjer sta se domžalski Helios in pa Nomiška Krka uvrstila v polfinale druge Jadranske lige. Torej, košarkarski dan, ki se začel ob 12. uri in še traja, nadaljeval pa se bo pravzaprav skozi košarkarski teden vse tja do nedelje, ko bomo dobili zmagovalca druge Jadranske lige, ki se bo uvrstil v prvo Jadransko ligo, drugovrščeni klub, pa bo tudi imel priložnost, da se morda preizkusi prihodnjo sezono v prvi Jadranski ligi. Toliko iz Domžal, v tem tednu bomo torej še veliko skupaj. Lep pozdrav!